Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo govorili o enem zapletu, ki se vleče po zadnjem vikendu v Planici, ko je bil seveda zaključek svetovnega pokala v smučarskih poletih. Namreč mnogi, ki so šli v petek v Planico, so žal ostali brez tekme, takrat je bila narava močnejša, no karte so veljale še za soboto, je pa veljalo tudi, da če seveda nisi mogel iti v soboto, da lahko dobiš kupnino od kart vrnjeno. Ampak tukaj se zaplete, kako točno, pa mi bo razložil gospod Munda, pri katerem sem ta trenutek in je eden od teh, ki imajo zdaj, koliko razumem, težave s tem, da dobijo denar nazaj. Gospod Munda, dober dan. Ja, serbo, vse ni, to kaj je razlaga, to je klasična goljufija. Kupil sem karte na Petrolu za petek, to je bila višja sila veter, lahko si je prinesel na soboto, v soboto mi nismo mogli iti, sem šel na Petrol, sem rekel, halo, vrni mi denar, on je rekel, halo, odjavi se na event timu, sem jaz rekel, halo, event team, jaz se odjavljam in na Petrol nazaj pa niso dali. Lopo, čina, klasična golfija, v soboto pa nisem mogel iti, ker smo nekega Abrahama imeli. Od mojega brata, Abraham. To hočem reči nekega, ker to že od jutra take priprave, kot da je zadnji rojstni dan, pa se ni važno, v soboto nismo mogli iti. Pa ti moš nekaj vedeti. To je zdaj neto dolg do mene, ne? Ker bruto, vsi stroški, pot, bencin, stres okrog parkiranja, da smo bili blatni, da je to cela familija, vstavi lulat, vstavi žen, vstavi lačen, čokolado, lešnik se mi je zataknil za šesko zgoraj, pa vse živo, da sem vun lovil na parkirišču lešnik, ker ga je bolelo in da zdaj več ne razlagam sploh. Plus to tvoje tri veze pira, ja? Ja, pir imam skozi v avto, če se kaj zgodi. Sigurno je lažje potovat, pa te težave, če veš... Ah, hvala Bogu, imam tri veze zadi. Veš, kaj ti hočem reči. Ja, razumem. Ne, zdaj, jaz sem tak vozil, kaj zdaj? Če bi na Steve Planico vozila, bi tak framo prvič stali. Tak ne veš, kje, kaj. No, ko smo že pri piru, ne? Ti moraš vedeti, z bratom njegovim, električarje, hodita na 14 dni v debelo berto gor, s kedijem, veš, kaj je kedi? Ja, pač to lahko postane vezila. Ja, tudi, ja, na pol tovornjak, ja, hodita gor po pir, na 14 dni. Res. Zato, ker kao gor je bolj poceni. Pa to z viličarom baše, to nekaj tako. Dobro, no, kaj pretiravaš? Ja, to te pa pot ne, nič moti. Pa bruto neto, pa lešnik za šesko. To pa je vse vredi. Skratka, jaz nara ne dobim. In šestič pod nar nem šel. Jaz sem na Petrolu rekel, tu imaš mojo številko. To smo že tretjič rekel. En dan imaš, da mi pokličeš. Ko sem šel četrtič, sem rekel, kaj me nisi klica? Ker je bek brga številko. Sremo, gledaj, jaz sem lahko taki, ko sem. Lahko pa sem glavni igralec neke grozljivke, ne? Tak gledam, vam nem kože tu dol vlačal, ne? In zdaj veš kam narejo, zdaj šel tankat, točno na toto pumpom šel tankat, ki sem jaz karte kupo, pa ki mi zdaj nara ne vrnejo. Pa lepo, na mes nara bom one karte te afliknu. Pa adio. Pa mi samo rekel, hvala lepa, imaš mojo številko? Nimaš, te me niti klicat, ne moraš, adio. Pa kaj si ti blesa, malo? Da me bo posobak vlačiš, da se na pošti delam. Lako te ti misliš, da oknico delaš. Se nisi predsednica uprave, tele. Moj dnar je. Pa v petek me ni, ker grema z Egonom papir. E, se vidi zdaj. Ko da svet režuje. No, dobro. Hvala lepa, upam, da se vam bo razpletlo to ugodno, da naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.